Draga družba, evo, dobrodošli spet na kanalu Lunca Films in evo, zgodba teče dalje in sicer na temo, danes ne podvodnega ribolova, ampak lignjelova. Lignjelova z umetno inteligenco. Se pravi, da zdaj vidim v bistvu, kaj mi, ker jaz sem čisti lajk s tem. Ligne sem lovil enkrat ali pa dvakrat v življenju, to je bilo to. Zdaj sem pa rekel, moram se lotati, pa da majčkeno zvem malo več o teh lignih, kaj, kako, zakaj, kje se poziv zadržujejo, kako jih prepoznati na sonarju, vse in tako naprej. Tako da sem rekel, danes bom ta dan posvetil, se pravi prav lignjelovu, čeprav sem spet malo pozen. Za ligne, kakor vem, je fajn zjutraj pa zvečer. Jaz pa kavica, pa pa tretja, ne pa ura 10. V glavnem, evo, tukaj sem spet na ženo Marlinu, se pravi, a sem že rekel, kako je huda luča, ne? Prav ne moram se navdušiti. Sem pa, se pravi, v Novi Vinodolskem kanalu, ki je morje čist popolnoma mirno. Tukaj je res značilno, da ful piha pa ful valovi in je prebijanje čez ta kanal kar malo težek. No, pa če se vrnem, v bistvu stvar je danes taka, stoji pa takole. Sem že v bistvu v takem neoprenu, se pravi neopren za fishing. Lahko bi rečeš, da prav ribiš na palco, bi se lahko rekel. Pa če to ni zgodba, to vam bolj zato, da se ne zasvinam, pa še toplo je, ko je zimski. Evo, skrina, evo, tukaj je skrina. Puško imam pripravljeno, čisto za vsak slučaj, če me kdaj prime, da se vržem noter. Tamle imam neopren še lepo zložen, sup moj by boat. Tukaj pa vidite zdaj že, se pravi, palce imam noter, pa vabe za ligna, pa tudi za kaj drugega, če me bo kdaj zagrabila. Se pravi, takole fishing na morju je fantazija. In jaz mislim, da bo treba to zdaj, kaj je nov čovn, prbajta, tole tudi izkoristiti. V glavnem, če sem zdaj malo natančen, sem že majčken po brsku in sicer v Gemini oziroma v ChatGPT sem se lotil majčken iz umetno inteligenco, kaj on ve o lignih. Evo, to je danes moja pisarna. Tukaj imam naštiman že lepo, se pravi, Garmina, da mi sonar lepo pokaže, če se bo karkoli dogajalo. Tukaj imam v bistvu na tablici, imam zdaj Vindija. Evo, pa če pogledam zdaj za nazaj, evo, pazi furo, se pravi, napisal sem noter, da mi je par lokacij, kjer je dobri za ligne, pa to, in mi je lepo gladko rekel Točič San Marino oziroma Sveti Marko po hrvaško, pa še par lokacij tukaj noter, ampak zdaj za začetek, da se sploh navadim sondarja, pa tega vsega sem rekel, že grem malo presondirati tale teren, se pravi Sveti Marko, zato ker mi je res hud atraktiven, gor je opazovalen za tuno, tak lušten kotiček, tako s tamamo bo siguren šla, kaj se kele sidrat, pa kakšen sončen zahod tamle dočakati, bo po moje fantazija. Gremo v akcijo, ta prvi bom lepo jaz mečkam presondiral teren, če slučajno karkoli pokaže, pa naprej. Evo, v bistvu kaj piše. Se pravi, čas dneva, kdaj grizejo ligni najbolj. Se pravi, ligni so fotofobni, občutljivi na svetlobo, zato se njihovo gibanje vrti okoli sonca. Ok, zora, mrak, zlata ura. Tako sem rekel, to sem že zamudil. Noč je odlična, dan ligne se da loviti tudi čez dan, vendar moraš iti globje in puščo. Kva naj bi to pomenili? Tik nad dnom. Ok, se pravi globje. To je meni 50-60 metrov verjetno, Po mojem bomo to probali. Evo, se piše, globine in letni časi, kao jadransko pravilo, Optimalna temperatura za njih je baje med 15 in 18 stopinj, se pravi, zdaj je že 12. Jaz zmer pismo, zamudim, ali prehtim, ali pa na zadanem timingem kol za nič. Jesen, zima, se pravi, evo, piše vse. Poglej to zgodbo, December. Zima, december, februar, 5 do 20 metrov. Vrhunc sezone. Pa ne morem verjeti. Ligni so v plitvi vodi, tik ob obali, po gostih najdeš v zalivih, kjer se voda hitreje ohladi.
Hudo. Februar, marc. To je to. Od 20 do 50 metrov. Gremo zdaj delati zgodbo, a ne. Evo, zgodba teče. Zdaj sem pa čist zraven, se pravi Sveti Marko, San Marin, ali nekaj tacga mu pravijo zdaj, nisem čist siguren zdaj, kako se reče, ker mi Navionics mi drugače pokaže, sonar mi drugače kaže, v glavnem Sveti Marko, Sveti Marin, nekaj tacga, evo. Da ga še pokažem. Gor je res poln teh galebov, kormoranov in vse skupaj, tako da jaz mislim, da tukaj drugače mora biti ogromen enega življenja, pa ne samo to, ne, tudi za podvodno ribolov, tako da bom siguren tole napadel pod vodo, ker tam se boljš počutim, ne, kle s palcem mahati, meni ni najbolj, da bi rekel, ne, ampak moram tudi to osvojiti, ker tiste stvari, ki ne znaš, moraš se dopolnjevati, pa skozi izpopolnjevati, ne, da je to zgodba, če ne brez veze. Evo, lej, San Marin oziroma Sveti Marko. Lej, na vrhu opazovalnice gor galeb, pa še tale, kva je že, kormoran. To je noro. Evo, v glavnem, se pravi, globina tukaj le meni kaže nekaj se riše. Nekaj se riše, da vidim. Zgodba, ne? Leto. V glavnem, nič. Tukaj le bom naredil en krog, da presondiram. Kažejo se te črtice, poglej to. Čakaj, tukaj so bile zdaj, ne moram zdaj nazaj, ne? Ampak, kakor kaže, zelo zanimiv mi je pokazala, ne? V glavnem, sondiram teren. Tlele res fantastika zgleda. Le tamle prav pomolček, ki se lahko gor prideš in se usidraš in kjer hud otoček, tak mini otok, glej to. To je pa noro. Gor je opazovalnica za tuno, pa kar neka taka cerkvica mi deluje, pa klopce, v glavnem, hudo dober, no. Hudo dober. Pomolček, lej, vse, ves, to je to, prideš kaj, vežeš se, greš malo na izletek, pogledaš malo zadevo in to je to, ne. A ja, sondiram, nimam pojma, ampak, lej, moram tole nekako osvojiti, evo, klej že globina 3,6 metra, po mojem se še zelo malo prehiter, dobro, koliko je, na 3 vozle se pelem. Evo, na 8 brato, evo, 2 vozla. 2 vozla lepo sondiram, pa da vidim akcijo. Tako da, fajn je miren teren, se nam rabo niti neki sidrati pa to, pa bom lahko kar mečkam začel namatavati, ne. Glede na to, da jaz tole še ne znam niti dobro uporabljati tega sondarja, pa vse to, ne, bom jaz zdaj lepo si najdel eno lokacijo. Iz sonarja bom lepo prebral, se pravi, globino, pa bom pa lepo na tej globini, zdaj rečemo tam od 20 do 25 bom probal majčkan namočati trnk, pa da vidimo, kakšna bo situacija. Lej, te pikce, kva so te pikce, no? A to kdo ve? Te pikce so mi neki zanimive. No in lej. Če kdo ve, kar hiter napiši v komentar. Evo, zdaj pa zgodba. Ribičija, ej! Da vidim zdaj tole tukaj, ne, čisto iskreno, tam mali so mi neki zgonili eno palco, so mi neki odlomili, ampak sem že naročil eno mesen del, da poštukam in bo to akcija dalje. Imam pa zdaj eno zgodbo s temuja, le to. Caka. Ja. Takole. Zdaj pa mi to sam še, evo, lej to, imam že naštiman.
Spet se mi galebi tamle gonijo v kamero in zdaj se spet bo slabo slišal. Tako da, če se bo slabo slišal, so galebi krivi. Evo, le to. Cp. Pa sem zamotil, ne. No, evo, cak, cak, cak. Cak, cak, cak. In lepo samo zapnem. Kaj je to noro? Evo, to je spet ena zadeva, ki še nikoli nisem počel. Ful rad jem morsko, ne moram reči, da ne. Meni je ta morska mi je vrh vsega, če bi se mogel odločiti za eno hrano, bi jedel samo morsko. Stvar je pa zdaj na tem, da moram začeti tudi kakšne ligne lepo loviti, da bo tole fantastika, da ne bomo sam ribe imeli, da bojo še kakšne ligne. In to je to. Caka, caka, evo, le zdaj to. Caka. V glavnem, le to, kva je to fajn, kam že vse prenaštiman. Takole, caka, predves narejen, evo ga, cf. Zdaj pa sam še gremo metat. Evo, le. 3 ligne. Začnemo namakati, bi se lahko rekel. Evo, le, že tone, zdaj pa to tone lepo. Aha. Zdaj pa to tone, da vidim hit sonar. Kaže 33 metrov, a ne. Zdaj pa da vidimo, ne. Takole moraš pol zaligna. Aktivno pa je 20 centi do 30 od podna, sem prebral, a ne, da pol on kao trza. Bomo videli. Evo, majčkeno sem se premaknil, ker me je malo tok nosil, a ne. Se ne, ima je fajn se sidrati pri lignih, ali kako. Nahajam se točno na 22 metrih. Nimam pojma, ej. Res, to je dele spet majčkeno malo za mene novo. Tako da napišite v komentar, kva je najboljša tehnika za tale lignje lov, da naredimo pol zgodbo, a ne. Ajde, pali. Le kva je že močen tok. Nekaj se dela sonce, ampak slab mu kaže. Evo, družba, nič od nič. Premik. Čas za premik. Evo, sreče tako nič. Rahel dež. Tako da pa je fajn imeti kabino, tako da se saj noter majčkeno skriješ. Zdaj se pa igram iz sonarja, evo, cak. Sonar. To moram še naštudirati, da pol to zgodba, ne. Ker zdaj ne znam brati tega Garmina še lepo, a ne. Je pa to v bistvu Garmin GT52 HV sonda. Ta je pa... Kaj je že ta?
Evo, vedrim tukaj pod streho. Pod streho lepo vedrim, pa ligne lovim, pa nič od nič. Ali je to zgodba, ne? Zdaj sem šel že malo bolj stran od obale, tukaj me kaže 60 metrov globine. Malo še probam, pa ni več kaj veliko vole, ker je vreme se ful nekaj poslabšal. Pol pa počas v marino vezati in gas. Evo, še en ekstra bonus. Zdaj bom pa lepo navezal za panulo gor eno hobotanco, nekaj tacga majhnega. Glej to. Evo. Tole. Ne, ligna. V bistvu ligna, evo. Cak, ligna. Oka. Evo, odknem. Pa gremo. Pa da vidim, če sem kaj upognila, ne, joj, da nekaj pretegne gor, je bilo fantazija. Vmes zdajle sem rekel, še eno turco majhno tako naredim. Toliko, da pojem, da naredim eno malco tukaj na vodi še, pa to počas za danes. Vlečem panulo, tako da imam čas, palca se nič ne pogiba. Hiter naredim eno jufko. Eno specialiteto, da je to poka, jufka, pa ena oziroma tortilja bo to, ja. Zdaj, kva sem zdaj naredil, mogo bi prej vršiti noter tale ABC sir, malo za okus. No dobro, ga pa tako. Ga bom pa takole, a ne? Takole, lej. Tortilja, taka eko tortilja je že v izdelavi. Takole. Malo sirčka, da je res dobro, ne? Caka! To je ta ribiška scena, ej. Ne smeš biti prav preveč natančena, ne? Pa daj še vzodno vse, clean slate. Nimaš kaj. Nimaš kaj, če nimaš nič, pravim. Da se palca kaj odvija, nič. Palca se nič ne odvija, to pomeni, da še nič ni parel. Evo. Šavormica oziroma tortilja to go bi se lahko rekel. Da kašlo sem naredil. Da belo. Sem toliko nametil noter stvari, da bom komaj zavil tega hudiča. To je to. Ha! Pa je narejena. Dobro. Lignelov dnevni se zaključuje počas. Ni bilo sreče, no. Tudi umetna inteligenca mi je dala neke smernice, ali jaz nisem znal dobro izkoristiti, ali pa enostavno kle ni ribe, ali pa jaz ne vem, mislim ligna. Vprašanje, zdajle sem, kaj je boljše? Je boljš biti na sidru pa loviti ligne, ali je boljš pustiti go with the flow pa da driftaš s tokom, tako kakor te nese in v bistvu vmes loviš. To je eno vprašanje, ki se mi zdaj poraja. To je to, no, zdaj napišite v komentar noter, da jaz vidim, da se mečkam znamo orientirati, pa da naredim v drugem videu pol še en preskok naprej, ker zdajle pa se pravim. Če bi se pa kdo tudi pridružil, se pravi na podvodnemu ribolovu, na navadnemu ribolovu, na lignelovu, karkoli, je podprt zdaj forum, ki se lahko prijavaš in pridružiš na tole zgodbo, tako da
več info me kontaktiri. Se pravi, nič, takole se v bistvu zaključuje tale lignji lov, praznih rok, a vidiš to zgodbo, ne moreš v bistvu zmer nekaj naloviti. Zdajle se šele začenja v bistvu tale varianta, ker moram reči, da se šele prvajam, učim lignjelova, ker nisem veš tega, nikoli nisem to počel. Spravil sem se, sploh ne vem, prav ali ne, v glavnem, moram še nekaj literature malo dati čez, da bomo se lahko pol tudi v praksi tudi lotili tako, kot se zagre, ne. Zdaj me pa že to tok prinesel, bom rekel, 1 kilometer me je nesel toka, ne, tako da čist počas, par ur vse skupaj in sem prišel lepo spet do Marine, da lepo sam zaključim tole zgodbo in to je to, ne. Naš družba, hvala, ker ste bili spet na kanalu Lunca Films, pa ker ste gledali tole zgodbo. Spremljite, lajkite, šerite, subscribite. Hvala še enkrat, pa tisk je pa res legenda, ne pa pritisne super thanks in super thanks drži zgor tole zgodbo in nas podpira in hajpa. V glavnem, vsega pa hvala še enkrat. Čau!